Luka, prihajam iz Josipdola na Pohorju, študiram germanistiko, tretji letnik na Filozofski fakulteti v Mariboru in sem freestyle smučar. Ok, freestyle smučanje pač smučanje s tem, da še vmes premaguješ ene par ovir, se pravi ne furaš ene par drsnih objektov in skačeš velike skakalnice. Mes delaš trike, večinoma preko glave zahtevne trike, lahko pa tudi pač samo skočiš, ne, preko skakalnice. Kako dolgo se že ti ukvarjaš s freestyle smučanjem? Kako se je začela tvoja športna pot? Mislim, da je to zdaj četrta ali peta sezona. Drugače pa sem prvo začel pač kot alpinc, ne. To še ni bilo takrat, ko sem bil bolj mali, tako popularno kot zdaj. Pol pa mi je bilo malo dolgočasno toto vijuganje po progi, ne. Pa sem pač začel še malo skakati zraven. Pa malo tak drsetki po kakih objektih, ko so bili postavljeni na Rogli na primer. In pol sem pač videl, da bi lahko jaz to tudi probal, malo bolj razvit, ne, še, pa se probati v tem športu, kak daleč lahko pač prijem. Kakšne pa imaš kaj plane za prihodnost? Ostati vsako sezono, ne, nepoškodovan, pa probati tudi pofurati kaj totega celca oziroma freeride powder, no. Tam zgraditi kako skakalnico, tam probati kaj skakati. Drugače pa naslednje leto upam, da je dosti snega, da bomo lahko tudi po mestih kaj pofurali. Tako na primer Maribor, ne, smo lani. Pa da bo še več parkov v Sloveniji, ne, ko pa jih je zdaj. To upam, da se bo razvilo še bolj. Ne. Ali v freestyle smučanju tudi kdaj tekmuješ? So tudi kakšna tekmovanja v Sloveniji? Tekmovanja v Sloveniji so tudi, zdaj mislim, da je bil Europa Cup na Voglu. Rač tekmujem, pač tekmujem, no. Bolj jemljam to kot druženje, ker se mi zdi, da freestyle smučanje zdaj glih ni tak šport, da bi to eni sodniki ocenjevali, ker je pač freestyle, ne, prosti slog smučanja. Ta pač ima vsak različen slog. Drugače pa, ja, vsake toliko se udeležim kakega tekmovanja, da malo še vidim, kaj drugi furajo, pravim kakšne trike nove pokazati, se naučiti, ali pa dobiti neko inspiracijo od drugih rajderov oziroma tekmovalcev, no, da pravim še sam kaj. Kje pa najrajše smučaš? Ja, najrajše smučam na Rogli, pa tudi imam najbližje do tam, tak da park je vsako leto super zrihtan, pa vsako leto pripravijo še freestyle week, se pravi en teden, samo za freestyle športe, tako adrenalinske je bolj, tako da se splača trudno. Ponavadi vedno furam z ekipo, no. Imamo par prijateljev, ko hojimo skup furat. Fajn je zato, ker te oni tudi motivirajo pa inspirirajo za neke nove trike. A pa vsak ima neke par trikov, ko jih hoče probati, pa jih mogoče pol s prijatelja, pa ko smo kje, lažje proba, ko je motivacija, ne. Drugače hojimo tudi furat parke po
v Avstriji, no, pa drugače v vseh teh slovenskih parkih smo že bili. Tak da, da vidiš malo, kaj je druge postavljeno. Proba še tote trike, ko znaš, na drugih parkih, no. Da vidiš, če jih res dovolj dobro znaš, no. Drugače pa za vse ostalo, poglejte, dostop.si. Dostop.si, lajkajte vsi.